Pozdravljeni! Z vami bom delila zgodbo o fantku z majhnim nahrbtnikom. Jo želite slišati? Ja. Tako je šlo. Bližajo se prazniki. V šoli se pogovarjajo o slaščicah. Učenci imajo radi jabolčno pito, palačinke in krofe. Vid pa nima najljubše slaščice. Vidova mama ne peče peciva. Tudi sladkarije ne malo kdaj kupi. Vid na hrbtu vedno nosi mali nahrbtnik. Takega. Rok Vida vpraša, kaj ima v nahrbtniku. Vid postane slabe volje. Noče se pogovarjati. Vid potem lepo ve, da ima v nahrbtniku sladkorčke. Rok mu tega ne verjame. Po Vida pride očka. Odpelje ga domov. Mama opazi, da je Vid jezen. Kako to opazi? Aha, veš, kaj Vid počne, ko je jezen? Razmeče avtomobilčke in jih noče pospraviti. Na vrtu potrga in pomečka mamine najljubše rože. In ko mama skuha špagete, Vid noče jesti. Čeprav ima špagete zelo rad. Dedek ve, da je Vidu hudo, da se ne počuti dobro. Zato ga povabi na sprehod. Po sprehodu se vedno počuti bolje. A Vid se skrije za grm. Tam se igra s svojimi traktorji. Za njim pride mama in zavzdihne. Danes pa je težak dan. Vid ne reče ničesar. Mama ga vpraša, si lahko izposodim tvojo prikolico? Kakšno prikolico? Ja, takšno, ki jo priključimo na traktor in v njej vozimo različne stvari. Drva, koruzo ali zemljo. A potem Vidu pove, da bo na prikolico naložila vse grde besede in skrbi, in težke misli. Potem se bo bolje počutila. O, to je Vidu všeč. Tudi on se ne želi več slabo počutiti. Kako pa se počuti? Jezen je. Srce mu močno razbija. Počuti se, kot bi v glavi imel ogenj in veliko moči v rokah. Vid vpraša mamo, kam pa bova odpeljala skrbi? Mama odloči, da bosta šla na vrt. Vid vzame s sabo traktor. Mami pa reče, veš kaj, zaliti ne smeva. Da ne bi zraslo še več skrbi. In mama se strinja. Vid traktor potiska po vrtu in koplje po zemlji. Počuti se vedno bolje. Zdaj lažje diha in v prsih tukaj ga ne tišči več. Tudi glave nima več vroče. Zdaj se stisne k mami.
Lahko spečeva nekaj sladkega, jo prosi. Mama zavzdihne. Saj veš, da morava s sladkorjem paziti. Vid pokima. Zdaj je žalosten. Kar na jok mu gre. Želi si, da ne bi imel bolezni in da bi lahko jedel vse, kar ima rad. Tudi čokoladne rogličke. Želi si biti tak, kot njegovi sošolci. Mama opazi, da je vid žalosten. Poboža ga po glavi. Kaj pa če bombone narediva? Vid misli, da je to odlična ideja. Točno to si je želel. Nasmehne se. Tako je, kot bi posijalo toplo sonce. Prijetno. Vid mami pomaga in zvečer so bomboni narejeni. Vid jih želi v nahrbtniku nesti v šolo. Mama se s tem ne strinja. V nahrbtniku je inzulinska črpalka. Kaj je to? To je naprava, ki telesu daje inzulin. Inzulin pomaga celicam v telesu, da dobijo sladkor. Brez inzulina lahko zelo zbolimo. Otroci s sladkorno boleznijo vejo, kako zelo pomembna je. Vid mami pove, da je to zanj zelo pomembno, da res mora nesti bombone v šolo. In mama mu tokrat dovoli. Vid je zelo, zelo srečen. Poje si in ves čas je nasmejan. Komaj čaka, da bo jutro. V šoli najprej sreča Roka. Rok ga takoj zatoži učiteljici. Pa to ni lepo. Vič je izmislil, da ima v nahrbtniku sladkorčke. Učiteljica Vida vpraša, ali bi želel pokazati, kaj ima v nahrbtniku. Vid iz nahrbtnika najprej potegne vrečko z gumijastimi bomboni. O, sošolci imajo bombone radi! Iztegnejo roke, saj bi jih radi poskusili. Vid bombone razdeli. Ponosno pove, da jih je pomagal narediti. Učiteljica potem vsem sošolcem pokaže črpalko iz nahrbtnika. Vid bi brez nje zelo zbolel. In tudi bombonov ne sme veliko pojesti. Danes je prinesel v šolo zdrave bombone. Nič hudega ne bo, če jih tokrat nekaj poje tudi on. Vid je vesel. Sošolci zdaj razumejo, kako pomemben je njegov nahrbtnik. To je bila zgodba o Vidu. To je tudi zgodba o bolezni, ki se imenuje sladkorna bolezen. V zgodbi smo izvedeli, kako se vid počuti. Torej je to tudi zgodba o čustvih. Vid je bil jezen. Poglejte ga. Kaj delamo, ko smo jezni? Jaz cepetam. Ja, ti cepetaš. Vid pa je razmetal igrače.
Potrgal je lepe rože na vrtu in kosila ni pojedal. Zakaj pa je bil vid jezen? Zato, ker ni smel jesti sladkari. Prav imaš. Jezen je, ker ima sladkorno bolezen. Jeza ni prijetno čustvo. Zaradi jeze imamo v telesu veliko moč in bi najraje nekaj uničili, strgali ali zmečkali. Vendar jeza ni slaba. Le vedeti moramo, kaj lahko naredimo, ko smo jezni, da jezo preženemo iz telesa. Nikar ne uniči rož ali igrače. Raje brcaj žogo ali udarjaj vzglavnik. Vid je v resnici bil žalosten. Ne želi imeti sladkorne bolezni. Rad bi bil tak, kot njegovi sošolci. Kaj pa nam pomaga, ko smo žalostni? Vidu je pomagal pogovor z mamo. Pomagalo je, da sta se na vrtu skupaj igrala. Kaj pa pomaga tebi? Jaz si stisnem zajčico Zinko in se z njo pogovarjam. Odlično. Žalost bi lahko tudi odpihnili. Kot rožle, ga poznate? On je globoko vdihnil in potem skozi nos izpihnil ves zrak. Trikrat. Ja, to je pomagalo njemu. Veste, kaj še pomaga? Če se stisnemo k svoji domači živali ali plišasti igrači, ja, le poskusite. Najbolj prijetno čustvo pa je veselje. Je bil tudi vid vesel? Ja. Ja, bil je. Vesel je bil na koncu, ko sta z mamo naredila zdrave bombone in jih je odnesel v šolo prijateljem. Tudi prijatelji nam pomagajo, da se dobro počutimo. Tudi vam želim, da bi se čim več smejali. Srečno!